Organiziranega pohoda, ki so ga 2. maja tradicionalno pripravljali črnomaljski planinci, letos sicer ni bilo. Kljub temu se je dopoldne na Mirno goro uspelo kar nekaj ljubiteljev narave. Med njimi zakonca Brajkovič. Mi dva so vztrajna, dejansko nam je to prišlo v kri in vreme nam ni nobena ovira. Izogibava se edin, če je kakšne grmenje, treskanje, tudi v dežju, v megli, v snegu, v mrazu. Mi dva sva tukaj. Ja, pogosto. Vsaj 3-4krat, najmanj pa 2krat na teden. Lani pa je Irena zabeležila rekordno število vzponov na Mirno goro. Ja, lani je bilo posebno leto, lani kar 200krat. Tudi v planinskem domu smo srečali pohodnike, ki ne glede na vreme radi prihajajo na Mirno goro. Smo šli izražati, že dež padel, ampak smo rekli, greva. Makar če gnojne vile padajo, bomo šli do vrha, pa mogoče mokro nazaj prideva, vse imamo za preoblečenje. To danes glede na to, da je praznik, bi bilo lahko malo več ljudi. Ne? Sicer pa je bila včeraj, ko je sijalo sonce, na Mirni gori prava gneča, pravi najemnica tamkajšnjega planinskega doma. Res, zelo velika, zmanjkala nam je hrana že ob enih popovdne. Nakuhali smo vsega, kar je bilo možno res, a ni se dalo, res se ni dalo. Ja, nismo mogli ni postreči, en po drugemu so hodili, res. Vričarjeva, ki je pred dobrima 2 letoma prevzela dom na Mirni gori, je tudi sicer zelo zadovoljna z obiskom. Je, se dogaja, če je lepo vreme. Mislim, smo pa čisto od vremena odvisni, ne? V letošnji zimi, ko je bilo ogromno snega, so na Mirno goro prihajali le najbolj vztrajni. Kakor hitro pa je posijalo sonce, se je povečalo število planincev in pohodnikov, dodaja Vričarjeva.